Pred slabima dvema letoma smo pripravljali vrsto prireditev, ki bi nas spomnile, da je naša hiša kulture dopolnila 60 let. Želeli smo se zahvaliti onim, ki so prepoznali potrebo po taki ustanovi, imenitno zamisel pa so zmogli tudi uresničiti. Od takrat je delavski dom številnim umetnikom od tod in od druge ponudil možnost, da pokažejo svoje stvaritve, da se izkažejo. Vsaj enako pomembno pa je bilo, da je ljubiteljem kulturnega dogajanja omogočil spremljati snovanja umetnikov in uživati v njihovih predstavah. Kako se je začelo? Kdo je začaral njivo med Starim Zagorjem in Delavskimi Toplicami, da je na njej pognala tako mogočna zgradba? Na začetku 50-ih let so se s to idejo začeli spogledovati člani kulturno-prosvetnega društva Vesna, nasledniki predvojnega delavskega društva, ki se je kosalo s sokoli in orli. Veliki želji Vesnanov je arhitekt Emil Navinšek dal podobo, kakih 500 prostovoljcev pa je njive v središču mesta prekopalo v gradbeno parcelo. Zaradi pomankanja denarja je pri gradni prihajalo do pogostih zastojev, a ob veliki zavzetosti rudnika je bil trud številnih udeležencev slabih 10 let kasneje vendarle kronan. V Zagorju je bil zgrajen mogočen dom kulture. Bila je nedelja, koledar je kazal 22. maj 1960, ko so v gaju na zahodni strani doma že zjutraj zapeli in zaigrali združeni pevski zbori in godbe iz Zasavja. Naš rojak, takratni predsednik Ljudske skupščine Slovenije Miha Marinko, je več tisočim zbranim dejal, da merilo življenjskega standarda ne sme več biti samo višina plače, ki naj zagotovi hrano, obleko, stanovanje in kak liter vina, da je bistvenega pomena tudi vse tisto, kar našemu bivanju daje ugodje. 60 let pozneje, 22. maja 2020, ni bilo načrtovane svečane akademije ob obletnici Delavskega doma. Odplaknila jo je epidemija, zaradi katere smo morali odpovedati tudi večino drugih dogodkov, ki naj bi bili nekakšna repriza bogatega kulturnega tedna ob odprtju doma. Današnja prireditev bo vsaj deloma poravnala ta dolg. To je bilo treba najprej povedati. Te besede so mu čakale skoraj 2 leti, da so se izgovorile. Dobar dan, dober večer, dragi prijatelji kulture, dragi Zagorjani, dragi gostje. Poseben pozdrav ministru za kulturo, doktorju Vasku Simonitiju. Županu občine Zagorja ob Savi in podpredsedniku Državnega sveta Republike Slovenije Matjažu Švaganu. Poslancu v Državnem zboru Rudiju Medvedu. Državni sekretarki na Ministrstvu za zdravje Alenki Forte. In vsem ostalim gostom. Ob omenjenem jubileju pa imamo vsaj še en dober razlog za to srečanje. Oder vonja po novem. Pred pol leta, natanko 10. septembra 2021, smo zaprli vrata gledališke dvorane srčike našega delavskega doma. Začela se je zahtevna operacija prenavljanja dotrajane odrske in scenske tehnike. V 60-ih letih dviganja, spuščanja, prižiganja, ugašanja se je oprema postarala in izrabila. Ni bila več povsem varna za ljudi in stvari na odru. Nič več ni omogočala zahtevnejših gledaliških in drugih scenskih predstav. Dela so bila obsežna in težavna. Odstraniti je bilo treba dotrajano odrsko mehaniko in opraviti statične izračune. Sledila so gradbena dela, da bi bilo mogoče novo scensko in odrsko tehniko sploh postaviti.
Naslednji korak je bila vgradnja elektromotornih scenskih in lučnih vlakov ter krmilne enote za njihovo upravljanje. Postavljena je bila še druga elektrooprema, vključno z elektromotornim pogonom glavne zavese. Zamenjana je bila tudi tekstilna oprema, nova so projekcijska platna. Dopolnili smo lučni park, obnovili odrski pot, avtomatizirali požarni loputi in še in še. Sredstva za našteta opravila in najbrž še kako pozabljeno sta prispevala proračuna Ministrstva za kulturo in občine Zagorje, za kar se jima iskreno zahvaljujemo. Za dobro opravljeno delo smo hvaležni podjetju Maori, kjer ponujajo scenske in odrske rešitve. Veliko delo je bilo popolnoma končano na prehodu iz lanskega v letošnje leto. Pred dvema mesecema, 13. januarja 2022, smo nameravali slovesno vrniti oder ustvarjalcem in dvorano obiskovalcem. A nas je spet ustavila epidemija. Precej izkušeni in prekaljeni v odpovedovanju prireditev nismo obupali. Ne nazadnje smo imeli kar dva velika razloga za slavje. Čestitljivo obletnico in pomembno prenovo, o čemer si lahko v avli ogledate tudi dokumentarno razstavo. Veliko sem govorila, upam, da tudi marsikaj povedala. Ostane mi še najpomembnejše. Oder, odpri se! Deluje, morda je potreben še en odmerek, dodaten pospešek, da prodremo v globino odra. Oder, odpri se! Pa ga imamo. Oder je spet v naših rokah. Mimo grede se nam je razkril prvi med nocojšnjimi glasbenimi zakladi. Pozdravil nas je trobilni kvartet Pihalnega orkestra Sveja, ki je zaigral prslovo skladbo Trumpet Tune. Člani komorno-godalne skupine glasbene šole Zagorje pa nam bodo poklonili tango Por una cabeza. Thank you.
Pred dobrim mesecem smo v tej dvorani, precej prazni po nareku epidemičnih pravil, proslavili Prešernov dan, slovenski kulturni praznik. Vsaj za Zagorsko občino in njene prebivalce je praznik kulture tudi danes, ko se gledališka dvorana po zahtevni prenovi odrske tehnike spet odpira za izvajalce in obiskovalce. Nocoj bodo kot prve dobile priložnost domače glasbene zasedbe zelo različnih glasbenih vetrov. Lahko bi rekli, da so si to zaslužile, saj so prav one najpogosteje obiskovalke tega odra. Slišali smo že dve zasedbi, a preden napovem naslednjo skupino, prisluhnimo novicam in sporočilom skoraj dobesedno iz zaodrja. Večina potrebnega denarja za prenovo je bila pridobljena na razpisu Ministrstva za kulturo za sofinanciranje vlaganj v javno kulturno infrastrukturo po občinah. Od tam prihaja nocojšnji slavnostni govornik, minister dr. Vasko Simoniti, ki ga vljudno vabim na oder. Spoštovani gospod Matjaž Švagan, župan občine Zagorje ob Savi, spoštovane gospe in gospodje. Ko sem bil tukaj v okviru obiska vlade pred nekaj meseci, smo z županom in sodelavci v tej dvorani in na odru hodili še po gradbišču. In bilo si je kar težko predstavljati, da bom danes stal pred vami v tako izjemnem ambientu, ki pa na prvi pogled seveda sploh ne pokaže vsega. Ob odru in v zaodrju je mnogo tistega, kar mi ne vidimo in kar bo dalo temu prostoru dodatne dimenzije. Podučili so me, da imate sedaj v tem domu tako odrsko tehniko, kot jo imajo veliki. To je tista večja in dobro opremljena gledališča in druge kulturne institucije po državi in zunaj nje. Če smo še pred 5 leti govorili o proračunu Ministrstva za kulturo v višini 167 milijonov evrov, govorimo v tem letu o proračunu v višini 244 milijonov evrov in enaka vsota je zagotovljena tudi za prihodnje leto. Pa pri tem ne gre le za denar, gre tudi za vprašanje prioritet. Kultura namreč ni doma samo v prestolnici, v Ljubljani, ampak je bogatstvo te države tudi v tem, da je raznoliko kulturno življenje vneseno v vsa okolja, tudi do najmanjše vasi nekje na robu države. Zato smo si na našem ministrstvu tudi zadali nalogo, da bomo pomagali lokalnim skupnostim širom po državi na področju kulturne infrastrukture, od obnov kulturnih domov do novogradenj, kar se v zadnjem desetletju ni dogajalo. Naložbo, ki je sedaj zaključena, je Ministrstvo za kulturo sofinanciralo v višini slabih 470 tisoč evrov, saj je bila občina Zagorje ob Savi uspešna na našem razpisu za sofinanciranje vlaganj v občinsko javno kulturno infrastrukturo. Ostali denar pa sta zagotovili občina Zagorje ob Savi in tukajšnji kulturni center. Mene kot ministra zelo veselijo obiski v občinah, kjer vlagajo v kulturo, in kjer župani ne merijo razvoja občin le v metrih ali kilometrih asfalta. In ko sem prebiral zgodovino tega doma in kulture v vaši občini, me je to navdajalo z velikim zadovoljstvom. Nekje sem prebral, da je bila občina Zagorje ob Savi ob nastanku in tudi skozi leta delovanja delavskemu domu ljubeča mati. Naj bo država oziroma Ministrstvo za kulturo v tej investiciji temu domu vsaj ljubeč daljni sorodnik. Spoštovani, Delavski dom Zagorje je dom kulture. Prepričan sem, da je tak že bil in bo tak tudi v prihodnje. 90 tisoč obiskovalcev na leto, kolikor jih je bilo včasih pred epidemijo, in letno tudi več kot 850 prireditev najrazličnejših zvrsti, je dovolj zgovoren podatek, da je to dom marsikaterega občana Zagorja in tudi širše. Nova odrska tehnika pa bo omogočila še večje užitke, tako ob spremljanju najrazličnejših prireditev, kot tudi v kulturnem ustvarjanju.
Zato vam v prihodnje želim bogato kulturno bero in veliko kulturnih užitkov. Hvala lepa. Hvala, gospod minister. Občina Zagorje in župan Matjaž Švagan so veliki zagovorniki kulture in resnično ustvarjajo dobre pogoje za delo in pomagajo pri doseganju zastavljenih ciljev. Zato na oder vabim tudi župana občine Zagorje ob Savi, Matjaža Švagana. Lepo je živeti v Sloveniji, lepo je živeti v občini Zagorje ob Savi. Spoštovani minister za kulturo, dr. Vasko Simoniti, spoštovani poslanec v državnem zboru gospod Rudi Medved, državna sekretarka na ministrstvu za zdravje dr. Alenka Forte, gospod Miro Petek z ministrstva za kulturo, spoštovana direktorica delovskega doma Karmen Cestnik, spoštovane moje občanke in občani, spoštovani gostje. Ko v Zagorju rečemo, da imamo več, kot imajo veliki, smo včasih deležni kakšnega začudenega, celo posmehljivega pogleda. A mi, ki tu živimo, vemo, da je temu res tako. Imamo lepo naravo. Imamo bogato tradicijo, na katero smo ponosni. Imamo zanimivo zgodovino, dobro sedanjost in obetajočo prihodnost. In kar je najpomembnejše, imamo poštene in delovne ljudi. Vse to smo podedovali od naših dedov in očetov, ki so bili kleni rudarji. Knapi, kot jim rečemo pri nas. A ti možje trdnega in ponosnega značaja so bili ljubitelji vsega lepega v naši dolini. Kulture in umetnosti. In pravi želje, da bi kultura v kraju cvetela in jih osrečevala, je na tem mestu pred nekaj več kot 60 leti zrasel najpomembnejši hram kulture v našem kraju, naš kulturni center Delovski dom, Zagorje, naš lepotec ali kakor ga drugi imenujejo, naša lepotica. Danes je ta hram kulture, upam si trditi, opremljen z najbolj sodobno tehniko. A naložbe se nismo lotili zato, da bi se behali pred drugimi, ampak zato, ker je bila nujno potrebna. Z njo smo ustvarili varne pogoje za najbolj kakovostne predstave, ki si jih obiskovalci te kulturne ustanove zaslužijo. Zato mi dovolite, da se v imenu občank in občanov občine Zagorje ob Savi iskreno zahvalim ministrstvu za kulturo in ministru dr. Vasku Simonitiju ter njegovim sodelavcem za posluh. Prav tako zahvala direktorici kulturnega centra Delovski dom Zagorje Karmen Cestnik in njenim sodelavkam ter sodelavcem za trdo delo, izvajalcem, izbranemu podjetju Maori za korektno upravljanje naložbo in seveda vsem posameznikom, ki so nam pomagali pri tej uspešni zgodbi na področju kulture. Kot sem omenil in pravijo v življenju tako, je imelo ključno vlogo pri naložbi Ministrstva za kulturo prav minister, ki je tudi prispevalo večino sredstev za ta današnji dogodek. Zato bi se želel z našim protokolarnim darilom zahvaliti ministru dr. Vasku Simonitiju. Gre za repliko bronaste sponke, fibule, prazgodovinske arheološke najdbe iz starejše dobe, ki datira 6. do 5. stoletje pred našim štetjem in je bila najdena na območju občine Zagorje ob Savi. Ministra pa naj spominja v prihodnje na dobrosrčnost in povezanost ljudi v naši zagorski dolini. Prosim, minister, da prejmete to našo darilo.
Hvala, gospod župan. In še tretji v vrsti, ki je v resnici tretja, saj kot zadnjega govornika na oder vabim govornico, direktorico kulturnega centra Delavski dom Zagorje, Karmen Cestnik. Spoštovani, v maju daljnega leta 1960 je v središču našega mesta zaživela ta mogočna stavba, v kateri se zdaj le vsi skupaj nahajamo. Kulturni center Delavski dom Zagorje ob Savi. Svojo prvotno podobo ohranja od samega začetka, kajti vizionarstvo in strokovnost načrtovalcev te stavbe sta jo naredili takšno, da je enako lepa in funkcionalna, kot je bila ob njeni otvoritvi, tudi še danes. In tudi še danes smo Zagorjanke in Zagorjani enako ponosni na ta svoj kulturni hram, kot smo bili leta 1960, kajti v vseh teh letih se je naselil globoko v naša srca, pa ne samo v naša, ampak tudi v srca mnogih ljudi iz drugih krajev Slovenije ter mnogih njegovih obiskovalcev iz tujine. Pomislimo samo, koliko otrok iz celotne Slovenije je v vseh teh letih na več kot 50 državnih revijah mladinskih in otroških pevskih zborov Slovenije prav v tej stavbi doživelo svoje prve izkušnje pevskega nastopanja pred publiko. Pa koliko glasbenikov iz vsega sveta je vseh teh letih pridobivalo in izmenjavalo izkušnje glasbenega poustvarjanja na 12 tradicionalnih festivalih flavtistov. Vedno tudi z bogato mednarodno udeležbo. Da ne govorimo o tem, da je praktično vsak učenec Zagorske glasbene šole zagotovo vsaj enkrat nastopil prav na tem odru. Pa tradicionalna slikarska kolonija iz Lake Zagorje, ki vsako leto poleti našo stekleno dvorano spremeni v pravi slikarski atelje. Pomislimo samo, koliko gledaliških predstav, koncertov in ostalih prireditev se je v 62 letih zvrstilo tukaj. Koliko medčloveških prijateljskih vezi se je pri tem stkalo in koliko spominov je nastalo v tej stavbi. Seveda pa ta naš kulturni dom ne bi mogel dostojno opravljati svojega poslanstva, če ne bi bil vsa ta leta svojega obstoja tudi primerno vzdrževan. Poleg tekočega vzdrževanja so se v preteklih letih opravila tudi nekatera večja vzdrževalna dela. Zamenjala so se okna, v dvorani so bili zamenjani stoli. A po obsegu in po pomembnosti je doslej gotovo največja investicijsko vzdrževalna naložba v zgodovini obstoja te najpomembnejše kulturne ustanove v naši občini, prav obnova celotne scenske in odrske tehnike, ki je bila izvedena konec lanskega leta. Da je scenska in odrska tehnika po 60 letih sploh še lahko služila svojemu namenu, gre poleg spoštljivega odnosa upravljavcev in uporabnikov največja zasluga spet vizionarstvu načrtovalcev, ki so že takrat projektirali in vanjo vgradili za tista leta najsodobnejšo in najboljšo opremo. Vendar razvoj na tem področju je v 60 letih pač šel naprej. Investicija v obnovo odrske in scenske tehnike pa je zato postala nujna iz več vidikov, še posebej pa iz vidika zagotovitve večje varnosti na odru ter preprečitve poškodb ljudi in opreme, česar smo se zavedali že kar nekaj let. To investicijo smo načrtovali kot nekakšno darilo našemu kulturnemu hramu ob praznovanju njegovega 60. rojstnega dne, a nam je epidemija koronavirusa to praznovanje žal preprečila. Ni pa nam vzela darila, saj smo kljub vsemu ob velikem razumevanju ter pomoči vodstva občine in ministrstva za kulturo lahko lansko jesen pristopili k tej investiciji. Nad opravljenim delom smo lahko več kot navdušeni. Še posebej nas veseli, da je vsa odrska in scenska tehnika proizvedena v Sloveniji in je plod slovenskega znanja, kakršnega zmorejo le v podjetju Maori, ki je bilo izbrano kot izvajalec te naložbe. Neizmerno smo hvaležni Ministrstvu za kulturo in ministru
gospodu doktorju Vasku Simonitoju, ki je v večji meri financiralo projekt, občini Zagorje ob Savi za preostali del sredstev, županu Matjažu Švaganu, članom občinskega sveta občine Zagorje ob Savi in sveta Zavoda kulturnega doma za njihovo osebno podporo, da smo lahko izvedli to več kot potrebno investicijo. S to naložbo je naš kulturni center dobil prenovljeno, tehnično dovršeno, varno in funkcionalno odrsko in scensko tehniko, ki ustreza vsem sodobnim zahtevam in standardom. Nastopajoči in zaposleni imamo v Zagorju ob Savi zdaj najboljše pogoje za izvedbo kakovostnih prireditev, vsi obiskovalci kulturnega centra Delavski dom Zagorje pa jih bodo lahko odslej še bolj doživeto spremljali. Ker morajo mozaik vedno sestavljati prav vsi kamenčki, da lahko zasije vsej svoji lepoti, želim danes in na tem mestu izreči zahvalo prav vsem, ki ste dodali kakršenkoli kamenček k mozaiku te naše uspešne zgodbe, prenove odrske in scenske tehnike. Pa čeprav še tako droben kamenček, morda zgolj v obliki nasveta ali strokovnega mnenja. Hvala vam. Hvala, gospa direktorica. Toliko o vlakih, vitlih, vrvenicah in o vsem drugem, kar je skrito očem. A vseeno ali prav zato bistveno, kot bi rekla ena najbolj znanih lisic iz ene najbolj znanih knjig. Moja tokratna napoved bo kratka. Saj je bilo veliko govorjenja in je čas za glasbo. Rekli smo že, da bo ta danes kar se da raznovrstna. V naslednjih minutah bodo to dokazovali člani skupine Lagarde. V družbi težkih lumpov in Uroša Ržišnika bodo zaigrali in zapeli Knapovsko kri. Še prej pa venček narodnih, pri obeh se jim bodo pridružili člani Pihalnega orkestra Sveja Zagorje in komorno-godalna zasedba Glasbene šole Zagorje.
še mal, nas je ustal, tistih, ki v Zagorski jam smo v čas garal. Samo še nekaj nas je teh, smo po rovih blatnih, plazi se po tleh. Kumarati zdaj vsi, spomnimo se tistih. Do zadnja generacija, na pol smo bili, ta ponos je zdaj ostal, vsak je zantar dogaral. To smo mi, to naša je knavska kri. Naše mal je teh ustal, ki po jam smo se poti poznal. Dela težkega se nismo bal, jer iz sebe vedno prav vse smo dal. Zato spomin na tiste dni vedno zaskrbi, kumarati vedno bomo ostal, zgodbe naše pripovedoval. To smo mi, to naša je knapuska kri. Delavski dom šteje 60 let in še dve povrhu. Kulturna dejstvovanja po naših dolinah pa so seveda precej starejša. In ker včasih tudi kulturniki in kultura dogajanja potrebujejo streho nad glavo, so že pred delavskim domom postavili prostore, kamor so se hodili krepčat žejni kulturnih dobrin. Naredimo nekaj korakov po tej poti, ki je v fizični obliki ni več mogoče prehoditi. 17. julija 1910. leta je bil v Zagorju s precejšnjim pompom odprt velik sokolski dom, ki je bil šele drugi vsej kranski. Sokoli niso bili samo telovadci, imeli so tudi svojo godbo in pevski zbor. Leto po otvoritvi so v domu uredili še gledališki oder, na katerem se je dramatični odsek najprej predstavil z Veroniko Deseniško. Liberalcem, ki so predstavljali sokolsko jedro, so glasbeni in dramski večeri imenitno uspevali. Pritegnili so veliko pozornosti in občinstva, zato so jo njihovi konkurenti, zbrani v katoliškem prosvetnem društvu, kmalo mahnili po podobni poti. Tudi oni so si zgradili dvorano in jo polnili s prireditvami. Oboje pa so prehiteli v rudarskih toplicah, kjer so 17. avgusta 1902 z velikim koncertom svečano odprli vrtno dvorano Luke Habata. Takole se bere 120 let star opis.
Dvorana, katera meri v dolgosti 30 metrov, širokosti 10 metrov in visokosti 6,5 metra, je za dramatične predstave in glasbo primerno sezidana ter z vsem potrebnim primerno opremljena. Oder za prirejanje dramatičnih predstav, pred katerim je uglobljen prostor za orkester, je prav krasno in moderno slikal naš akademični slikar gospod Alojz Šubic. Verjemimo verom, saj so topliški paviljon porušili že dolgo nazaj. Skoraj nihče več ga ne pomni in celo fotografije so redke. A brez njega bi bilo najbrž marsikaj drugače v zagorski in tudi slovenski kulturi in umetnosti. Morda bi se drugače pisala zgodba o slovenskem filmu. Metod Badjura je bil star 5 let, ko ga je oče peljal v kino, ki je občasno gostoval v Habatovem salonu. Začetnik slovenskega filma se je kasneje spominjal, da so otroci stekli do platna in hoteli zagrabiti sliko. Tedaj smo zagledali, da se nam približuje vlak. Lokomotiva je puhala in vedno bolj rasla pred našimi očmi. Prestrašeni smo planili staršemu naročje. Ta predvajanja so me tako navdušila, da sem za film ves gorel. Sliši se kot pravljica, a ni pravljica. Pravljica pa je naslov skladbe, ki jo bo zaigral orkester harmonik glasbene šole Zagorje pod vodstvom Ivice Obrul. Prej sem vam povedala zgodbo o domovih in dvoranah, namenjenih kulturnim prireditvam, izobraževanju in druženju. Zdaj pa vam bom zaupala še zgodbo, v kateri igrajo glavno vlogo literati. Zgodbo o tem, kako naključja včasih zmorajo čez visoke časovne barijere povezati prostore in osebnosti. Ivan Cankar je bil leta 1907 na državnozborskih volitvah kandidat socialno-demokratske stranke v Litijskem okraju.
Največji predvolilni nastop je imel 7. aprila v že omenjenem Habatovem salonu v Toplicah. V pismu Štefki Leflerjevi ni mogel skriti navdušenja nad odzivom privržencev. Doslej nisem vedel, kako krasen občutek ima človek, če govori tisočim ljudem. V bližini salona je bila večstanovanska rudarska hiša, v kateri je po vrnitvi iz Francije živela tudi družina Klopčič. Mlajši sin Mile, ki je bil v času Cankarjevega nastopa star vsega 2 leti, je slabih 20 let kasneje, februarja 1926, v dvorani nekdanje občinske hiše v Zagorju organiziral kulturni večer. Drugič in zadnjič se je predstavil literarno-dramatični krožek, ki si je nadel ime Ivana Cankarja. Dodajmo tragično podrobnost, Srečko Kosovel, ustanovitelj društva in glavni govorec na tistem večeru, se je po recitalu med celonočnim čakanjem na zagorski železniški postaji usodno prehladil. V neposredni soseščini občinske zgradbe, kjer je zadnjič nastopil literarno-dramatični krožek Ivana Cankarja, si je sezidal hišo Melchior Čobal. Bil je eden najbolj vidnih socialdemokratskih politikov in je leta 1907 skrbel tudi za Cankarjeve predvolilne nastope. V njegovi hiši je leta 1929, takoj po njegovem prihodu v Zagorje, zdravniško ordinacijo odprl Slavko Grum. Ob zdravniškem delu je prevzel tudi dramski odsek Sokola, ustanovil je dramsko šolo in na oder postavil Materlinkovo vojno dramo Stilmonski župan. Na odrskih deskah v Sokolskem domu se je kot igralec prvič preizkusil Slavko Jan. Debitiral je kot Brnot v drami Kralj na Betajnovi Ivana Cankarja. Slavko Jan se je v slovensko gledališko zgodovino zavedno vpisal tudi kot režiser. Največji uspeh je doživel s Hlapci Ivana Cankarja, s katerimi je ljubljanska drama zelo uspešno gostovala tudi v Parizu. Naključja včasih res poskrbijo za skoraj vratolomne povezave med ljudmi in dogajanji, spletejo prikupne navidezne vezi. Čas je, da na te razpete vrvi spet obesimo nekaj glasbe. Skupina Folk Idoli bo s pomočjo orkestra Harmonik Glasbene šole Zagorje zaigrala Utripsi mojega srca. Zatem pa bodo harmonikaše zamenjali člani pihalnega orkestra Sveja, skupaj bodo oddihali zrak v telo. Zemi traki svojih glas, na smeh nadeni na obraz, spri peruti za oba, dotakniva se neba. Tvoja sreča, moj navdih, moja rima in moj stih. Z tebe diham prazen zrak, s teboj poguman sem bojan. Naj bo narobe ali prav, so ljubezen ti bom dal, skupaj do srebrnih dni. S teboj v večnosti bom spal. Tu ob meni zdaj stoji.
čutim te kako dohti. Srećan sam da jesam ta. Utriv si mojega srca. Hvala lepa. So stvari in so ljudje, katerim ne moreš reči ne, in to je zagotovo tudi harmonikarski orkester glasbene šole Zagorje, s katerimi zelo radi sodelujemo in še bomo, naše drage Ivice Obrul. En aplavz za orkester Harmonik. Ta prva, ki smo jo zaigrali, ni čist naša, smo se držali pravih vzgibov slovenskih glasbenikov, pa smo malo pokradli, ta druga je pa popolnoma naša. Če bi lahko, bi misli bral ti z dlani. Hodiš naprej in malo nazaj, do tebe tisoč poti. Navik mi dej en znak vsaj, da bom zadihal še kdaj. Zraku telo, zraku telo. Thank you.
pa se veš, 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 tam, kjer me najbolj boli. Spet naprej in nazaj do tebe vedno predaleč. Pena mi, kaj znak mi vsaj, da bom zadihol še kdaj, še kdaj, zrako te. Za naše kolege, prosim, če ostanejo. Folk Idoli smo bili z vami in neki medenine. Hvala. Glasba je tista panoga kultura, ki ima v Zagorju dokazane odlične razmere za visoke pridelke. Zaradi tega smo prenovljeni odr najprej prepustili domačim glasbenikom, nekaterim izmed njih. Nekateri drugi so bili izpostavljeni že na Akademiji ob kulturnem prazniku, ki se je odvila še v nekoliko okrnjenih okoliščinah. Tretji pridejo na vrsto ob prihodnjih praznovanjih. Veseli nas, da se naša težava imenuje preveč in ne premalo glasbenih izvajalcev. Zgodbe, ki sem vam jih pripovedovala, so bile v največji meri obujanje spomina na ljudi in dogajanja, ki jih ni več, a so še vseeno nekako tu.
odlična ilustracija tega, kako se dragocene minule stvari ohranjajo daleč v prihodnje čase, je Zagorska godba, zadnja glasbena skupina na tej prireditvi. Pihalni orkester je najstarejši kulturniški kolektiv v naši občini. Kot premogrska godba je pod geslom, kar nas trdno druži kratkočasi, to so lepe godbe Mili glasi, shodila leta 1861. Julius Pelhak, ki ga je učiteljski poklic z Moravske pripeljal v Zagorje, je takrat zbral nekaj muzikaličnih rudarjev. Od takrat pa vse do danes, dlje kot poldrugo stoletje, orkester pod različnimi imeni igra po tukajšnjih vaseh in svetovnih metropolah. Saj vem, pozorno ste poslušali mojo prejšnjo napoved in vas zdajle muči radovednost. Ja, društvena kronika zatrjuje, da so leta 1907 Ivana Cankarja spremljali na več predvolilnih shodih. Aha, še eno vprašanje. In znova kimam. 22. maja 1960 so zagorski godbeniki igrali na odprtju našega delavskega doma. Ohranil se je podatek, da so za nastop izbrali koračnico na Drini, srbsko rapsodijo in romunsko fantazijo. Seveda vem, kaj bodo igrali danes. Nad nami bodo razprli Židano Marelo, Vinka Štrucla. Zatem pa zaigrali še Kranjsko dekle Jožeta Antoniča. Dirigent orkestra je Peter Kuder. In to je za danes vse, kar sem pripravila. Vzela sem si prvo besedo, glasbi prepuščam zadnjo. Nasvidenje. Samo še to. Strašansko rada bi videla proslavo čez 10-20 let ob kaki podobni priložnosti, ko bo napovedovalka vezala drobne zgodbice o današnjih metodih, Emilih, Cenetih, Vidah, Slavkih in Natašah. Zakaj pa ne? Srečno!